Janko Špet, najprej vprašanje, zakaj ste se odločili za kandidaturo za šmarskega župana? Zato, ker ocenjujem, da je izkušnje, dolgoletne izkušnje na teh področju, okrog 10 let že sodelujem nekako v občinskem upravi, kot svetnik, zadnji mandat tudi kot podžupan in ocenjujem, da imam dovolj energije in vizijo za vodenje občine. Zdi se mi smotrno, da nekako delo dosedanjega župana nadgradimo in vsled tega našim občankam in občanom ponudimo še kaj več. Glavni podarki vašega predvolilnega programa so? Glavni podarki, temelj našega programa je seveda na gospodarstvo, razvoj podjetništva, turizma, skratka razvoj v tem smislu, da lahko omogočamo novo delovno mesta, s tem seveda tudi višamo proračun občine Šmarje pri Jelšah in s tem sredstvi zagotovljeno, da lahko na območju marsikaj postarimo za dobrobit občanov. Kako boste zdaj v tem predvolilnem času se še približali občanom, da vas čim bolje spoznajo? Ja, nekako smo si zavzeli, da se občanom približamo kar po krajevnih skupnostih. Moj cilj je čim več ljudi obiskati, obrazložiti, kakšno vizijo imamo. Ne želim pa preveč govoriti za nazaj, ker se mi zdi, da ni smiselno, pač pogled za naprej. To je moja vizija. Bom se skušal predstaviti, kje bo to mogoče, vsekakor pa čim več predstavitev, čim boljše kampanje. Hvala. Hvala. Prosim.